Danes v Pomurskem dnevniku. V Šarec odprl sejem Agra. Šarec v navedbah SLS. Komisar obiskal Agro. Sodelovanje Slovenije in Turčije. Vreme, jutri pretežno oblačno. Drage gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v Pomurskem dnevniku. Predsednik vlade Marjan Šarec je v Gornji Radgoni odprl sejem Agra. Dejal je, da je prireditev izrednega pomena za Slovenijo, za probleme v kmetijstvu pa je ocenil, da so vsi rešljivi, a ne čez noč. Uvodoma je Šarec dejal, da s kmetijsko ministrico prihajata s podeželja in se dobro zavedata, kaj je slovensko podeželje in kaj je slovenski kmet. Danes smo slišali že veliko besed o slovenskem kmetijstvu, nekaj smo slišali tudi o evropskem financiranju, predvsem pa smo slišali tudi veliko problemov, ki nastarajo. Vendar so vsi problemi rešljivi. A ne čez noč. Ministrica za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano Aleksandra Pivec je medtem opozorila na konflikt med mestom in podeželjem, ki ga je politika neupravičeno zanemarjala. In ena napornih, ampak osrednjih nalog je dvigniti ugled kmeta in kmetijstva ter zagotoviti pogoje za njegov nadaljni obstoj in razvoj. Danes živimo v svetu, ki se korenito spreminja. Nove tehnologije, premiki politično-ekonomskih razmeri in spremembe v naravnem okolju pomembno vplivajo tudi na slovensko kmetijstvo in podeželje. Slovenski prostor v največji meri oblikujejo podeželska območja in gozd. Podeželje namreč predstavlja več kot 3/4 ozemlja Slovenije. Zato je prav, da ga začnemo obravnavati kot ključnega za razvoj naše države. Na 57. kmetijsko-živilskem sejmu Agra se sicer na 71.800 kvadratnih metrih razstavnih površin letos predstavlja 1850 razstavljavcev iz 32 držav. Partnerica sejma je avstrijska Štajerska. Mi vsi jemljemo ta sejem kot poslanstvo, kot odgovornost do kmetijstva in podeželja, ljudi in naravnega okolja. Ne vodi nas zgolj želja po dobrih ekonomskih učinkih sedanje generacije, temveč spoštovanje do človeka, narave, biotske raznovrstnosti in misel na prihodnje rodove. Glavni poudarki tokratnega sejma so nove tehnologije v kmetijstvu, digitalizacija v agroživilstvu, precizno kmetijstvo, mednarodno gospodarsko sodelovanje in generacijska pomladitev. Premier Marjan Šarec se je na navedbe predsednika SLS Marjana Podobnika, da je stranka dobila vladna zagotovila glede svojih zahtev in zato protesta v odprtju sejma Agre ni izvedla, odzval z besedami, to je larifari. Opozoril je še, da ne bo dovolil, da bo nekdo prek pleč kmetov in vlade ali njega osebno lezel nazaj v slovensko politiko. Poglejmo izjavo. To je larifari. Ni dobil nobenega zagotovila predstavnika vlade, ker sogovornik vlade je sindikat kmetov Slovenije. Gospod Podobnik verjetno zato ni imel shoda, ker je prevladala zdrava pamet in so tudi ljudje videli, da to nima nobenega smisla. Kajti izkoriščati kmeta ali pa ministrico ali pa mene kot predsednika vlade ali celotno vlado za svoje politične cilje je nekorektno. Mi smo vsem zahtevam sindikata kmetov ugodili in se bodo tudi v prihodnjih tednih začele uresničevati. Pa še to bom povedal, ni vlada kriva, če ne prihaja do odstrela. Zdaj so na potezi lovci in intervencijska skupina, ki jo je ministrica takoj aktivirala. 57. sejma Agra se je udeležil tudi evropski komisar za kmetijstvo in razvoj podeželja Phil Hogan, ki je sodeloval pri odprtju kampanje EU varujemo skupaj. Poglejmo še njegovo izjavo. Sem zelo zadovoljen, da sem ponovno v Sloveniji na sejmu Agre in da lahko sodelujem pri odprtju naše kampanje EU varujemo skupaj, ki je izrednega pomena. Kot lahko vidimo, pri tem ne gre le za varnost hrane, temveč obsega več področij življenja, med drugim varnost okolja, varnost družbe ter humanitarno pomoč ljudem v stiski v Evropi in po svetu.
and also humanitarian assistance for our people that are in difficulty around Europe and the world from time to time. So Europe really is the basis. Evropa je osrednji koordinator vseh aktivnosti, ki se izvajajo znotraj 28 oziroma 27 držav članic v sklopu programov EU varujemo skupaj. Imamo odlično priložnost, da predstavimo kmetijske izdelke visoke kakovosti iz Evropske unije, prav tako pa je to priložnost, da spoznamo vse deležnike, kmetovalce, novo skupno kmetijsko politiko, posodobitve te politike, kako lahko pritegnemo mlade kmete, nove tehnologije in digitalizacijo v kmetijstvu. Vse te teme močno zanimajo deležnike v kmetijstvu, zato se moramo z njimi posvetovati v najboljši poti naprej, da bi podprli inovacije in nove prakse. V Sloveniji se je na povabilo kmetijske ministrice Aleksandre Pivec mudil turški minister za kmetijstvo Bekir Pakdemirli. Ministra sta se v petek udeležila ministerske konference na Ptuju. Pivčeva in Pakdemirli, katerega prihod pomeni prvi obisk turškega ministra za kmetijstvo nasploh v Sloveniji, sta dogovorila tudi pripravo akcijskega načrta, v katerem bodo opredeljena vsa področja konkretnega sodelovanja. Te teme so povezane predvsem z družinskimi kmetijami, se pravi z pregledom stanja na področju družinskega kmetijstva. V tem kontekstu še posebej izpostavimo področje mladih in pa vključevanja mladih v kmetijstvo, torej potreba po generacijski menjavi, ki je zaznana tako v Sloveniji, kakor tudi v Turčiji. Nadalje smo spregovorili tudi o temi, ki bo nosilna tema letošnjega sejma v Gornji Radgoni. To je tema digitalizacije v kmetijstvo. Včeraj smo govorili o posameznih konkretnih primerih, ki obstajajo že v obeh državah in seveda nadalje izmenjali potrebo in željo, da si izmenjujemo primere dobre prakse, ki bi okrepili področje digitalizacije v obeh državah. Govorili smo tudi seveda o sistemu zagotavljanja varne in kakovostne hrane. Minister Pakdemirli se je zahvalil gostiteljici za vabilo na obisk in dodal, da so zanj dvostranski odnosi zelo pomembni in upa, da bo to postalo stalnica. We are ready to cooperate in all fields that is related with agriculture and forestry and we are ready for our experience sharing and we have told lots of issues in terms of rural developments, family farming and also especially young farmers project. That is a challenge tackling all the countries in the world. So we have to mitigate these challenges in order to establish or maintain our food safety and food security for the future. Na ministerski konferenci, ki je potekala dan pred odprtjem mednarodnega kmetijsko-živilskega sejma Agra, so govorili o okrepitvi oblikovanja in prenosa znanja za napredek kmetijstva in podeželja. Na konferenci so sodelovali predstavniki 15 držav, članic Evropske unije ali držav kandidatk in potencialnih kandidatk za članstvo v Evropski uniji. Ob zaključku so sprejeli tudi skupno deklaracijo. Nogometaši Mure so v sedmem krogu prve lige Telekom Slovenije gostovali v Stožicah, kjer jih je spodbujalo približno 1500 domačih navijačev. Črnobeli so bili na pragu velike zmage, na koncu pa so se morali zadovoljiti z remijem. Muraše je v Ljubljani spremljalo približno 1500 navijačev, ki so prvo priložnost videli že v drugi minuti srečanja, ko je do strela prišel Luka Menalo. Na drugi strani je prvi zapretil Amadej Maroša meril mimo vrat. V 26. minuti je Luka Šušnjara prišel do strela z leve strani, a zadev le zunani del mreže. Na drugi strani je dobro prodiril Endriče Kiči, ki pa je žogo na koncu poslal čez vrata. Zadnja priložnost v prvem polčasu je pripadla Muri, strel Luke Bobičanca in Nejc Vidmar odbil v kot. V 53. minuti po vodstvo Mure. Maroša je poslal globinsko žogo proti Šušnjari, ki je bil hitrejši od Samardžiča in žogo natančno poslal mimo Vidmarja. Olimpija je v 57. minuti zapretila preko Marka Putinčanina, Matko Obradović je bil na mestu. V 66. minuti pa velika napaka v obrambi črno-belih za izenačenje je poskrbel Tomislav Tomić. V 77. minuti je Mura ostala z igralcem, manj drugi rumeni karton je prejel Luka Šušnjara, ki je moral predčasno pod prho.
Olimpija je na to pritisnila na vrata črno-belih, toda Čekiči, Kidrič in Menalo niso uspeli premagati Obradoviča in ostalo je pri delitvi točk. Ante Šimundža je po tekmi povedal, da je Mura izgubila dve točki in ne dobila eno. Jaz mislim, da smo izgubili dve, ne glede na to, da smo na koncu bili v podrejenem položaju zaradi enega igralca manj. Mislim, da smo danes prikazali eno odlično igro, kronali zadetkom, ampak napake so se tam deli, tako da škoda. Črno-bele v naslednjem krogu čaka gostovanje v Kidričevem. V Prekmurje prihaja največji balonarski spektakel pri nas. Slovensko odprto državno prvenstvo v letenju s toplozračnimi baloni. Murska Sobota 2019. Več nam je povedal Matjaž Pavlinjek. Poglejmo. Torej, glede na to, da je drugo leto svetovno prvenstvo v toplozračnih balonih, prirejamo letos že pred svetovno prvenstvo z namenom, da imamo neko vajo, kaj te drugo leto pričakujemo nekje 150 balonarskih ekip. Letos bo to 42 balonarskih ekip iz 17 držav. Zelo smo ponosni, da smo dobili zelo mednarodno zasedbo. Namreč imamo 4 kitajske ekipe, 2 ameriške ekipe, rusko ekipo, brazilsko ekipo, skratka zelo pisana zasedba in zelo ponosni, počaščeni smo, da je z nami tudi svetovni prvak Angliš. Kako velik zalogaj je pravzaprav organizacija enega takšnega tekmovanja? Ja, glejte, mi smo kandidirali za to svetovno prvenstvo leta 2017. 2018 smo dobili to zadevščino potrjeno in seveda eno leto že aktivno delamo na tem, da letos priredimo prvenstvo na tem nivoju, kot bo naslednje leto 2020. Letos je predvsem prvenstvo namenjeno tekmovalcem, drugo leto pa bo kar nekaj dogodkov, ki bo namenjeno tudi splošni publiki. Nekako bo v teh dneh dvakrat na dan bodo tekmovalci leteli. Mogoče, če našim gledalkam in gledalcem pojasnimo, kako pravzaprav poteka to tekmovanje, kaj je pomembno, kaj se ocenjuje? Ja, poleti bodo zjutraj okoli 6 in pa zvečer okoli 6 spet oziroma 18. Vsak polet je sestavljen iz večjih nalog oziroma taskov. V predpoletnem sestanku se določijo taski, ki so potem isti za vse tekmovalce in v enem poletu jih je lahko od 1 do 3-4. In tekmovalci se odločajo, katere bodo opravili ali pa bodo odpravili vse. In taskov je lahko okoli 15 do 20 in recimo, če lahko nekaj letih naštejem, recimo minimum distance, da se v določenem času preleti minimalna razdalja, potem maximum distance, kjer se preleti maksimalna razdalja v določenem času, potem lahko imamo fly in, kjer se določi ciljna točka in si vsak pilot mora sam določiti, kje bo vzletel, da bo potem pristal v tisto točko, ali pa fly out, kjer vsi štartajo iz iste točke in si mora vsak pilot določiti, kje bo pristal dejansko in to napovedati. In pa še nekaj drugih, recimo še bolj kompleksnih disciplin, kjer jih kombinirajo eno z drugim, tako da je zadeva neka kombinacija meteorologije, taktike, strategije, mogoče tudi šaha, če tako povemo, ker je zadeva precej zanimiva in pa seveda za gledalce na tleh tudi. Kakšno je najboljše tisto, najbolj optimalno vreme, vremenska napoved, napovedano je zdaj za naprej nekako dobro vreme za vas? Dejansko mora biti stabilno. Če se karkoli nestabilnega dogaja v ozračju, ni v redu in takrat poleta niti ni. Fajn je, da je nekaj vetra. Če je čisto brez vetri, je ni glih v redu, ker se potem v enem krogu vrtimo. Je pa lepo, če so v različnih slojih višine različne smeri vetrov, ker potem pa lahko kombiniraš razne zadeve. Tako da napoved je dobra, kakšen dan, mogoče kakšna ploha ali pa še tone, tako da nas čaka 8-9 lepih poletov. Kakšne so mogoče napovedi oziroma želje pričakovanja domačega kluba? Ja, mi kot klub imamo tudi svojega tekmovalca, Rado Švagel leti za Rotobalon klub. Seveda v
od slovenskih tekmovalcev jih je 6 in seveda eden izmed njih tudi Pomurec, bo vzeti Dejan. Seveda držimo obema pesti in si želimo, da se uvrstita vsaj med prvih 10. Mogoče na koncu še nekako priložnost, da povabimo gledalke in gledalce, da si pridajo pogledati katerega od tekmovalnih dni. Torej, planirani so poleti zjutraj in zvečer, zjutraj od 6 do 7 in pa večer od 6 do 7. Seveda lokacije bodo povsem po morju, osrednja točka pa je letališče Murska Sobota, kjer bo najbrž največ vzletov in pa tudi v tej okolici tudi največ ciljnih točk. Jaz vabim tudi vse, da nas spremljajo na internetu www.hotelballons2020.com, seveda tudi na Instagramu in pa na Facebooku, tam bomo tudi dajali sveže informacije. Na spletnem portalu sobotainfo.com preverite, ali je selitev avtobusne postaje v Murski Soboti na novo lokacijo še vedno aktualna. Več na sobotainfo.com, mi pa si poglejmo še kratke novice. Jutri bo sprva zmerno do pretežno oblačno, čez dan pa se bo oblačnost trgala. Zlasti popoldne bo nekaj ploh in neviht. Kakšno vreme nas čaka v nadaljevanju tedna, pa v vremenski napovedi. Danes smo imeli delno jasen dan s temperaturami okrog 28 stopinj Celzija. Opoldne ste v Ukrajinskem parku Goričko namerili 23, v Murski Soboti in Radencih 25 ter v Lendavi 26 stopinj Celzija. Jutri bo sprva zmerno do pretežno oblačno, čez dan pa se bo oblačno strgala. Zlasti popoldne bo nekaj ploh in neviht. Najnižje jutrne temperature v severovzhodni Sloveniji se bodo v Murski Soboti in Mariboru gibala okrog 17, čez dan pa bodo termometri pokazali 29 stopinj Celzija. V sredo in četrtek kaže na več sončnega vremena. Popoldne bo nastalo nekaj ploh in neviht. Temperature v naših krajih se bodo dopoldan gibala okrog 18 stopinj, dnevne pa med 29 in 31 stopinj Celzija. Toliko smo vam pripravili za danes. Z nami bodite tudi jutri, ko bo z vami Smiljan Kuhar. Nasvidenje.